Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci, drage gledalke. Če rečem, da je postal nepogrešljivi član vaših družin, ne samo vaših, vseh zasavskih. Če rečem, da je postal neločljivi spremljevalec, včasih tihi, včasih celo zelo glasen, v vaših hišah, v vaših stanovanjih, v vaših garažah, v vaših lokalih, trgovinah. In če rečem, da je postal skratka del našega življenja, potem zagotovo ni dvoma, o kom, o čem govorim, o našem radiju. O radiju KUM, ki se po 49 letih, takšen, kot smo ga vajeni, poslavlja. Dobro večer, bom rekla kar legendi našega radija, radija KUM, Jože Naglav, dolgoletni šef tehnike, zdaj upokojen, a ne, in Renata Žnidar, glas, ki smo ga vajeni, s frekvence 28,1 MHz. Dobro večer. Dobro večer. Renata, kaj to pomeni, da se radio v takšni obliki, kot smo ga bili vajeni, poslavlja v teh dneh, v teh urah, bom rekla, v tem tednu si ti brez, ostala brez radijskega mikrofona? Kako? Ja, jaz sem najprej, če začnem na koncu, ostala brez radijskega mikrofona, pravzaprav na nek način na lastno željo. Radio je postal drugačen. Radio še vedno obstaja, radio se ne ukinja, radio se na nek način reorganizira in modernizira. Del služb, kot je verjetno že znano, se je preselil v Ljubljano. Tudi novinarke, ena novinarka sicer je ostala tukaj, druga je v Ljubljani, kjer dela tudi del regionalnega programa. Poslušalke in poslušalci en del regionalnega programa lahko še vedno poslušajo, vendar je nekoliko manj uživo, pravzaprav med tednom ne. Ob koncu tedna, v sobotah in nedeljah ter ob praznikih pa bodo naši honorarni sodelavci še vedno delali tukaj. Tako da ne, radio se ni ukinil, vse pa kot rečeno na nek način modernizira. Upam, da nam naši gledalci, gledalke ne bodo zamerili, da sem te tikala, Renata, kolegica. Jože Naglav, tudi mi dva se tikava. Ja. Dolgoletni član, sem rekla, šef tehnike na radiju, zdaj upokojen, kaj spremljaš? Radio KUM, bom rekla, kaj mešaš mogoče, Radio Aktual, pa spet Radio KUM. Ja, ne vem, to je tako, ne, ko enkrat prideš na radio, ne, te pol radio vse mene, ne, mislim, prevzame in potem brez radija ne moreš. Ker pač te zanimajo lokalne, sem rekel, informacije, ne, predvsem zaradi tega sem jaz tudi pol, ko sem šel v penzijo, skus imam še Radio KUM, in predvsem pa te informativne oddaje zelo rad poslušam, no, in tudi glasba mi je, pač ne vem zakaj, zato smo takrat jo tudi še mi noter spravljali, pa še v bistvu se tašna glasba se je vrtela, no, to zdaj, ne, ki je meni tudi všeč, in večinoma sem poslušal skus, no. Zdaj pa seveda z drugim zanimanjem, zdaj se je spremenil, tako kot je Renata rekla, ne, malo koncept radija, malo, me pa tako bolj zanima, kako bo pa zdaj to drugače izgledalo, ne, verjetno bo živega programa malo manj, tudi tam, ko sem spremljal radio, ne, če je bilo kakšna napakca, pa kaj si tu predsvedel, kako je, ne, ker dolgo leta, ko si bil dol na radio, pa veš, kako je bilo, tudi pri nam so bili razni kiksi, napakice in moram reči tudi ljudje, ki so zmeraj bili tolerantni, tako da nismo nikoli bili kregani preveč zaradi tega, če so se kakšni manjši kiksi dogajali. Tako da še zdaj spremljam tuče, no, bomo videli, ne, kako bo. Ko pač pa ne bo, če bi pa neveč ne bo všeč, bo potreba za mena drugo radijsko postajo. To je prednost, ena od prednosti radio, ja. Ne. Upamo samo lahko, da se bo obdržal kot naš radio. Drugače pa začetki segajo v davno leto 65, 10. oktober 1965, a ne? 65, da. No, jaz sem takrat ravno začel v srednjo šolo hoditi. Odločil sem se za pač takšen poklic RTV mehanika, to je bila na Iskri na šola in
Že mislim, da pred prvo leto ali pa drugo, no ne vem, sem obiskoval, sem začel dalje hoditi malo ten Franceti koritnik, ki je bil v bistvu takrat, on je takrat postavil ta radio tehnično, mislim, za tehniko je skrbo in vrto in potem smo se malo pogovarjali v začetka, potem sem začel s kasnimi ploščami, tako da sem bil en tašen pomočnik malo, no, tista leta, ko sem hodil v šolo. Potem sem pa v bistvu po šoli sem šel odslužil vojaški rok in potem sem pa redno prišel, tako da z 71 letam sem v bistvu redno zaposlen na radio, no, in do penzije v bistvu, razen da sem šel vmes malo za 4 leta drugam. Ne. Je pa zanimiv, ko recimo osvežiš malo spomin, ne, in vidiš, da je bila ena določena dinamika, ne, mislim, zakaj človek lahko tukaj časa obstoji na enem delovnem mesti, ne, in potem, ko to malo analiziraš, vidiš, da se je zmeraj nekaj dogaja. Ne. Pač v začetka je bilo tist res tašen začetki, mislim, amaterski, to je bilo v bistvu s tistimi gramofoni, pa s tistim, kar se je delala, tudi mešalna miza, no, to si zdaj tudi ne zna nobeden predstavlja. To je tako, ko bi, ne vem, to je bila ena tista razglasna postaja, ki so imeli v bistvu po teh tovarnih. Ne. Se spomnim, pa sem v Iskar tudi na praksi bil, pa tako je bila nekaj tašnega, na mešalna mizca, pa tist navaden monogramofončki. Ampak to je bil en tašen izziv, ne, in stis ga naredi ten program. Ne. In že tukaj je bila ena motivacija, da si se pač potrudil, kukar se je ledal. Ne. No, takrat smo tudi na srednjem valu začeli, ne, tudi z oddajnik je bil mečkan, ne, tam 50 vatov je bilo na kleku, je bil ta stolp in je šlo s tistega, je tudi kublo, ne, tudi bil srednji val, zdaj kdo ga, mislim, verjetno mlajši sploh ne vejo, kaj je tu, ne, starejši še imajo, poznajo, ta srednji val je bil zvečer bolj občutljiv, ne, so te druge postaje se začela mešati, pa tako in s tistimi 50 vati glih, ne vem, ko nismo mogli narediti, ne, tako da po dnevu je bila dobra slišnost, zvečer ni bila, no. Pa potem pa smo šli na večji oddajnik, pa te prvi šla ta, smo pošiljali študija nekom po žicih, navadnih žicih, tašnih, tako so telefoni včasih bili, tudi zanimivi pripetljaji bili, kako smo tu, če je bilo kaj narobe, pa da smo vzdrževali, da je to pač funkcioniralo. No, pa se je pa 88, v bistvu, pa smo še tudi na kum pošiljali brežično, no, takrat smo prvi z enim UKV-jem začeli v Trbovlih delati in sicer je bil to oddajnik manjše moči, 105,1 MHz in smo neklek pošiljali to modulacijo, no in 87 se je potem pa na kumi. No, tisti je pa bil en tašen, bom rekel, en tašen kar velik trenutek, ker kum kot osrednja točka v Sloveniji, ne, in tudi sprva smo gostovali na RTV-evskem oddajniku, kar pomeni, da smo z isto močjo kot je RTV, ta tretji program, bili smo malo deljen, ne, mi smo pač svoj program, ampak preko istega oddajnika, takrat se je pa slišnost povečala, tako da v bistvu je pa cela Slovenija pa pokrita, ne. No, in pa skozi in pa smo, ne vem, tudi poskušali ta nočne programe, 24 ur, ne, smo kar malo začeli 24 ur, potem nočne programe s temi lokalnimi postajami po Sloveniji smo naredili tašno fajno mrežo, ki je res delovala 10 let in kaj svem, takrat meni se je tisti in tudi ljudje so to pohvalili, zato ker imeli smo tako nekako narejen, da je, to je bil nočni sicer program, največkrat, no, po dnevu smo imeli bolj tako izmenjave, krajše uro ali pa dve, da smo skupno imeli mrežo po celi Sloveniji, vse postaje. Po noči je bilo pa zanimivo, ker so dva dni je imela ena postaja in pomeni tist, ki je poslušal radio Kirkola, je Trbovle poslušal Senice, je dva dni poslušal, ne vem, Revirsko špraho, dva dni Prekmursko, pol je dol Robin na morju je tudi bilo, ne, in so bile različne in mislim, ne vem, no, to je dosti zanimivo, ne, ker če ti eni nisto skus dober, tukaj v Zasavju smo navajeni, ampak to je zanimiva stvar, ne, sam jezik že. Vsi so vedeli, ne, ja. Kdo je pa od tam doma. Tako, ja, to je izredno in prvi oddaj, prva snopa, nasploh smo imeli smo, no, se tudi Trbovle je bil takrat kot pobudnik tega, da smo sploh tudi prva ustanovna seja iz skupčina, kaj je bilo takrat v Trbovlih. Ampak dost dobro je potem tudi delal, ne, da je to 10 let v bistvu obstal. Kljub ogromnim
Zdaj bom rekel pa, ker sem pač tehničen človek, ne, mi smo se zelo mogli pomatrati, da smo to vzpostavili, ne, ker bilo je že takrat na težišču razne linkovske povezave, pa tako, ampak to je bila tuk drago, draga zadeva, da mi kot lokalci, recimo, bilo je nas, ne vem, nekaj deset ali kuk teh postaje, po Sloveniji kar velik. Vsi smo bili bolj skromni sredstvi, ne, in ni bilo možno. In pa smo to na tašne načine, da smo en drugega v bistvu eno tašno mrežo naredili in smo en drugega preko radija poslušali, ne, recimo, če je bilo primer, ne, če je bilo iz Jesenic oddaja, je v Kranju poslušal, ker je pač Jesenice slišal radio Kranj, iz Kranja je sem jaz na Kumu potem, na radijskem sprejemniku radio Kranj dubu in smo tisti spravili na naš oddajnik in je šlo spet tako naprej. Ne? In smo v bistvu iz radija na oddajnike smo prenašali in mislim, mogli smo imeti, to smo imeli točno razpored, ne? Kdaj je, kje na vrsti, iz kjerga gre, ne? Ker tudi recimo v Celju, Cele se spomnim, Cele pa Trbovle smo imeli zelo veliko teh preklopov, ne, si mogel v bistvu vsake dva dni zamenjati radijsko postajo, vse pripraviti, pa tako prej. In če je bilo kaj narobe, pa je to kar bila hitra akcija po noč, ker tudi pa po noč se odvijali. In mislim, da je bil zanimiv, no, tis program, res. Renata, približno 20 let je bil Jože že na radiju, ko si ti prišla. Kaj te je pripeljalo iz Radeč, pa mreka iz Sevniškega radija, spet na ta radio? Ja, boljše vprašanje v končni fazi bi bilo, kdo me je pripeljal. Vem, jaz začela, kdo. Ja, jaz sem začela 91. leta na radio Sevnica in potem sem 97. me je privabil, primamil, kakorkoli, ne, povabil, resno, povabil Marjan Frolj, takratni direktor, odličen direktor, odličen sodelavec, res človek, ki je dal temu radiju, poleg recimo Jožeta, poleg še mnogih, tisto dušo. Bil je gospod direktor z velikim ga in velikim da, vsekakor. No in takrat mi je ponudil, pa sem nekaj časa oklevala, pa sem se potem odločila na podlagi pogovora z mojima sodelavkama, mislim, mi smo bili majhen radio, bistveno manjši od Trboveljskega, ampak prav tako radio z dušo, čudovit radio s čudovitim kolektivom in tam smo bile zaposlene novinarka, moja malenkost, pa urednica, pa direktorica, pa tajnica. In to je bilo to. Seveda smo se soočali z finančnimi težavami in takrat smo se res stežka razšle, ampak smo se dogovorile tako, da bom odšla za pol leta, da grem na radio Trbovlje takrat še in se potem čez pol leta vrnem nazaj, ko se malo poberejo iz finančne situacije. No, nisem ostala pol leta, ampak 17. In tvoj glas je eden, bom rekla, bolj prepoznavnih, a ne v začetku bil. V Zasavju, zdaj lahko rečemo, kamor nese? Nesejo radijske postaje Krater medije, ne, novega lastnika. Si slišna in si prepoznavna. Te ustavljajo ljudje, če te slišijo recimo v trgovini, na cesti. Ja, me. Moram priznati, da ja. Pravzaprav že od vsega začetka, pa tudi, če ne vedo, kam bi me postavili, mi veliko krat marsikdo reče, joj, vi imate pa tako radijski glas. Ja, so ponavadi, prepoznajo. No. Jože, kot tehnik, verjetno si dal na tisoče glasov, ne, skozi, ja. Bom rekla, ja. Skozi slušalke, skozi ušesa. Kaj je tisto, kar odlikuje en tak dober, bom rekla, dober glas. Ga takoj prepoznaš, Renatina, ja. Recimo. No, le, moram priznati, mi smo imeli dolje te audicije, ne, tudi za te nove, recimo, sodelavce, pa tako naprej. Je dejansko, je več kot polovica mogoče tega barva glasu, izgovorjava te stvari, ne, potem ostalo se da nekaj naučiti, nekaj tu, ampak če je na začetku že te stvari, tudi tehnično je težko, ne, včasih, zdaj je tako, no, v novejših časih je enkupenih aparatur, ko recimo lahko umetno popravljajo govor, pa tako naprej, ne, in ga izboljšajo in je pa ne vem ko,
Ampak takrat, ko smo mi, ne vem, mogoče 20 ali pa 30 let nazaj, tega ni bilo. Ne. To ni bilo in je bilo zaželjen, da je pač barva tašna, da v bistvu nimaš nič drugega, kot sam mikrofon daš in to potem pač spraviš do oddajnika. Ne. In jaz mislim, da je še zmeraj tu malo more biti prirojeno. To je pač... Predvsem je barva glasov, no, je zelo važna, ne, tukaj so pomeni ti sičniki, jer pa tako to je zelo, tudi pri ženskih, ne, in imaš potem zmeram probleme in to se spet sam nekaj stopnjuje, ne. Izgovorjavo se da naučiti, bom rekla. Se da, ja, ampak če imaš pa to, to pa zelo težko, ne, daš, se pravim, zdaj v zdajšnjih, novejših, mogoče časih so te stvari, da se dajo izboljšati, sam je pa vprašanje, koliko se pol tudi tist, ima smisla investirati v to opremo, ker imaš mogoče, moš pa tako vedeti, da zdaj je, če je recimo to živ program, te ljudje se stalno menajo, ne, to ne moš ti zdaj skozi zamenjati določen aparaturo, došemo za enega špikarja, pol drugega, no, sveta je zdaj, ki je vse računalniško to že, tudi tu se da, ne? Ampak tako v tištih časih... Ampak nekaj je, ne? Če lahko malo ja, dopolnim. Vsekakor so se te audicije ali pa ti kriteriji za vstop v neki mediji zelo, zelo spremenili. Jaz se spominjam svoje audicije izpred 24 let, kjer kot sta mi kasneje pripovedovali moji sodelavki, sta me dejansko vzeli na podlagi glasu, na podlagi tega, da sem znala dobro brati in na podlagi izgovorjave. Danes žal, ampak res žal, glas pravzaprav na nek način sploh ni več pomemben. To so tudi nam povedali, no, ne, da danes iščejo vse kaj no. drugega. Tudi ali človek zna brati ali ne zna brati. Včasih smo bili res napovedovalci, danes so moderatori. Ne. Danes so nekatere zadeve prednostne. Ne vem, koliko je iznajdljiv, koliko je, bom rekla, kar po zasavsko, gobčen. Ja, ja. No, Renata, povej, ko si se srečevala tako v živo, a ne, Starbovečani, pa od vse posod, bom rekla, so klicali ljudje, so se oglašali, so javljali. Kdaj, s kom si se najbolje ujela, ker bom rekla, pa le nisi, ne, naša. Jaz sem prišlekinja. Ali kako? Ja. S kom? Kako misliš, ali ne vem, kaj zdaj misliš, ali s Krasničani, Trboveljčani, Zagorjani, tako, ali kako? Tako, kdo je najbolj, ja. Bom rekla, zakomplicirati znal? Zdaj, jaz moram reči nekaj, no, jaz se v Zasavju zelo, zelo dobro počutim. Res ne rečem, da sem Zasavčanka, ker nisem. Ker res nisem, ker sem iz Radeč, ampak že nekaj časa živim v Zagorju, še prej pa sem živela dolgo v Trbovljah, preko 10 let. Tako da jaz imam izredno, izredno dobre odnose in dobro mnenje o tukajšnjih ljudeh na splošno. Je pa res, da če pa govoriva po poslovni plati, sem se pa, ja, seveda najbolje ujela z Zagorjani, ravno zaradi tega, ker sem tudi pokrivala, kot rečemo, v novinarskem žargonu občino Zagorje. Romana je pokrivala Trbovlje, Mateja je pokrivala Hrastnik, jaz sem pokrivala Zagorje in seveda sem imela največ sodelavcev od tam, tudi najbolj sem se družila tam, posledično seveda sem tam tudi spoznala svojega partnerja, sva se preselila v Zagorje, nekaj časa sva sicer živela v Trbovljah, potem ko se nama je rodil sin, sva odšla v Zagorje. Tam se tudi vključujem v kulturno in družabno življenje oziroma pač sodelujem aktivno s tamkajšnjim big bandom, tako da ja, nekje seveda z Zagorjani, ampak res iz tega, da sem več delala z njimi, da sem se več z njimi družila, čeprav tudi v Trbovljah. Mogoče sem najmanj poznala pa Hrastničane ali pa če rečem, da najmanj še vedno poznam Hrastničanov. Danes, ko to snemamo, si nekako drugi dan, a ne na novem, da rečem, delovnem mestu, zamenjala si medij. Ravno zato sem spraševala. In ne samo medij, zamenjala si regijo, zamenjala si okolje. A nas kaj pogrešaš?
Zelo. Ne, res, zelo, zelo. Moj odhod, mislim, najprej bom razjasnila eno stvar. Jaz ostajam v sistemu Krater, tako da posledično ostajam tudi še zaposlena na Radiu KUM, zaradi tega, ker imamo pa čistega lastnika in seveda ni nekako smiselno sedaj menjati. Ampak sicer pa, kot pravijo zločinci, odhajajo na kraj zločina in se vračam tja, odkudar sem pravzaprav prišla. Odšla sem na Dolenjski list, pokrivala bom področje Sevnice in Krškega, to sta področji, ki sta mi blizu, zelo dobro jih poznam. Ljudje tam, s katerimi bom sodelovala, v glavnem ostajajo še vedno isti, kot so bili pred 17 leti, ko sem od tam odšla. Tako da ja, zamenjala sem medij. To pa je res najhujša odločitev bila v mojem življenju, ker sem prvič po 24 letih ostala brez mikrofona. In to je, mikrofon je vendarle moja ljubezen. Začela sem že v gimnaziji, radio je moja ljubezen, sedaj sem postala pišoča novinarka, ne, dopisnica in se bom malo lovila in pogrešala bom mikrofon in pogrešam Zasavje, ampak v tolažbo mi je pa to, da se pa vsak dan vračam, da se sedaj malo manj srečujemo, seveda bomo se pa. Bomo se pa, ko se pri meni stvari organizacijsko malo spremenijo, ko ne bom res toliko razpeta in cele dni v Sevnici. Jaz lahko navežem nekaj. No, sem prek si rekla, si Renato sprašvala prepoznavanje glasu, ne, pa recimo, da delaš na radio, no. Nekaj moramo povedati tudi, ne, Radio Trbovlje, pa tudi potem Radio KUM je bil živ radio, ne. Tu ni bilo, mislim, dobro, od začetka je bilo posnetkom, pa potem smo bili pa mi na tereni in jaz moram reči, mislim, zdaj dobro za sebe, Renata je pred mikrofonom, jih je več poznala, ampak tudi mene ogromno ljudi pozna prav zaradi tega terena in eno izmed tistih, ki sem prej govoril o teh izzivih pa o motivaciji, da si tukaj ustrajaš, je glih tu. To je pa en poseben čar, recimo, delo na terenu. Dobro, pa je tudi v začetku prvi fazi smo hodili po terenu, pa smo snijeli, mi se spomnim, Renata, ki je prišla, to smo hodila od Sevnice, gor tist Sevniški grad, mislim, po teh kmetijih vse posod, no, in potem smo tudi poskušali... Primorskem tudi. Celo Slovenijo praktično, ne. Tuji, to je bilo nekaj snemanje, pa smo nekaj improvizirali, ne, recimo... Pa se javljali s terena. Reko telefona, nekaj smo tukaj doma v našem okolju, smo za vdajniki tudi probali in mislim, da je radio, ne, tam na terenu, pa tisti je pa še sploh nekaj, ne vem, sem glih pred kratem gledal tudi slike, smo imeli temne Tončka Čeč, recimo smo imeli od zuni, je ta Cici Vrtiljak je bil v nedeljih in smo 2 ure, 3 ure, tam iz tistega hriba direktno na radio, vse je šlo živo, otroci bili tam, pač mikrofoni, dogaja se in tistem pa zdi, da je še bolj tašen čar radija, no, ker sam studio, dobro, si za mizo, tam si bereš, glas pa se vrti, ampak tukaj na terenu so ljudje in tudi, ni nič, kaj preveč, ne vem, scenarija, da veš, kako bo točno potekal, se moš kar sprot prilagaja, tudi časovno, recimo, usklajevati nekaj, kako bo šlo. No pa še nekaj bi jaz mogoče dopolnila tle, če se spomnite teh terenov, recimo, ko smo prišli. Jaz imam tako uživo spomin na en teren na Primorskem, kjer so nas kar tako malo, ne, aha, neke Trbovlje so zdaj prišli, neki mali radio, neki lokalci, dobro bomo to, ne. In potem, ko smo začeli s tem oddajanjem uživo, je bilo tako, mislim pa, dobro, to so ljudje, ki obvladajo, to so neki profesionalci in so nas drugače začeli jemati, ne. To, recimo, spomnila sem vsega konkretnega primera v Ajdovščini. V Ajdovščini na gradu Zemono. Ja, točno. Pa ni bil to osamljen primer. Ne? Ko smo prišli, pa so nas nekako tako malo imeli za kmaši, bi rekli pri nas. Ne? Dolgo časa je radio veljal, Radio KUM veljal za daleč okrog najbolj slišanega, enega najbolj poslušanih, bom rekla. Ne, ne samo zaradi tega, ker se ga je tudi do Zagreba slišalo, ne, zaradi predvsem dobrega programa, dobre glasbe, dobrega izbora glasbe. Ne. Jože, če smem samo to, ko si rekel, radio ti sede, ne, radio postaneš, postaneš odvisen, postaneš, to tvoj je, ne. A ni zanimivo, tvoj oče je kot župan Ado Naglav leta 65 podpisal odločbo.
prav o tem, da se ustanovi lokalna radijska postaja Trbovlje. A ste kdaj v okviru družine, bom rekla, potem te vezi negovali, se spominja? Tudi sin je pristal v medijih, ne, Gregor? Gregor je tudi, ja. Oziroma, Gregor je v bistvu začel tudi na radio. Ne? On je pripravništvo delo, pa tako naprej tudi na audio začel, potem je šel na videotehniko. Ja, ne vem, velikrat smo debatirali doma, tudi z očetom, predvsem kakšno kritično je rekel, je le takrat bil pobudnik tega in da se je ta radio ustanovil. Čeprav moram reči, da zdaj bi že prc, ne, ko bereš tam v raznih časopisih sin, pa je pol dol, pa tako naprej. Ne, da tega ni bilo, če jaz sem pol čest spontano, ne, zato, ki je bil oče župan, pa je ta radio se ustanovil. Bili na KPK. Sem pač hodil, ja, sem da hodil. Predvsem smo tako, no, kritični, predvsem, če je bilo, ker njemu ni ustrezal, ne, čeprav je tudi generacijsko, je to, ki je bilo, pa smo se potem večkrat tudi debato, kaj je zdaj prav, kaj ni, ne, ker to je vedno prisotno, to so le razlike v letih, ne, in no, in jaz mislim, da ne vem, no, drugač pa, da bi bil pa ne vem kuk kritičen, ne, tudi na glas, bo se je včasih kaj rekel tole, pa ni glih bilo primerno, pa kaj, ampak to so pač debate doma in ne vem, tudi pa medva s sinom nismo imela ne vem kuk radio, smo povedala in mislim pač kako je, ali svoje mnenje tudi poveš pod dol, no, in se tudi, recimo, mi smo bili pač zaposleni na radio, pa to nismo imeli kar dosti vpliva, ne, lahko smo imeli dosti vpliva, ne, programsko schemo, pa tako naprej, da smo, ker pač smo vsi težili za nekom, da bi ta radio približali ljudem, ne, da bi nas bili poslušali, mi smo, jaz se spomnim kot nas v studiju, ne, mi smo bili zelo veseli, če smo telefona odprli in da so skozi zvonili, ne, ker najhuje, če ti telefon odpreš, pa nabijan ga ni tam, pa pol ta moderator prav pros, pa ne, to se meni zdi tako, pa nam ni bilo treba, mi smo mogli, jaz se dobro spomnim, smo imeli, pa to niso bile, ne, ki je zdaj tako recimo nagrade za mobitel ali pa kaj, ne, to so bile vdaje, ki so mogli tudi kreativno zraven poslušalci sodelovati, ne, recimo tematske stvari so bile in jaz se spomnim, zmeram, smo se zmenili, zdaj bomo šli pa v živo s telefonom, smo mogli enostavno slušati, ko smo dvigli, smo je pstil odloženo, da je bilo zaseden, da je lahko saj moderator recimo v tistem minutu uvoda ali pa kaj povedal, ne, potem smo dali slušalko gor in potem je skozi zvonil, ne, in tisti je največ zadovoljstvo, te dobiš nazaj, ne, povratno informacijo, vidiš, da te ljudje poslušajo, ali pa na tereni, ne, smo bili, da je bilo tam poln ljudi, pa tako, to je, ne vem, no, to je največ, vsaj v tistih naših časih je bilo to skoraj več mogoče kot finančno, ne vem, koliko je dan tist, da si poslušan, da te imajo ljudje rad, da te poznajo, ne vem, no, in tudi mi smo tu poskušali takšno radio biti, no, nismo hoteli nekaj zdaj, da bi, mi smo bili vsakega poslušalca veseli, tudi dol, včasih smo imeli kakšne nagradne igre ali pa novoletne vdaje, ne, in mi smo, ki je prišel kjer po kakšno nagrado, če je osvojil, mi smo ga rade vole pelali v študijo in bom rekel, večini je bilo to, ne vem, kako zadovoljstvo in da so lahko noter videli, kako to gre zdaj, kako se pogovarjamo, kako to teče, ker časi so bili drugačni, ne, zdaj ima vsak v bistvu radio, mobiteli praktično, vse komplete, krat pa ni bilo, tudi še gramofono, pa kaj niso doma imeli plošče, CD-je, to je bilo tako in izredno se spomnim teh novoletnih silvestrskih oddaj, no, smo imeli in pa so ljudje tudi s časom, ako se je tu ponavljali leta, tudi z marami pa še kakšna flaša zraven prišla, pa tako naprej, kakšna čokolada recimo, no, in to je takšen, to je tisti kontakt z ljudmi, s poslušalci in ne vem, to te osvoji. Tako, in zasvoji. Jože, še danes pravijo v delavskem domu, če kakšna tehnika ponagaja, če kaj ni. Tole bi pa sigurn, če kdo rešil naglav. Pa v čem je zdaj ta skrivnost? Ti si tudi opremil reportažni avto, mislim, da je bil tak
kamorkoli bi šel, ne bi nesel. To je bilo takrat zelo veliko, tudi ko smo prej omenili terenskih oddelov, ne, smo dobili pač reportažen avto, mislim, reportažen avto. Avto je bil klasičen. Avto, ne, ampak potem smo na tašno anteno, ne, tako da smo bili na terenu zelo, smo na tašen drog, tu so v krajino nam nadeli, na tašen drog je bil tam na 6 metrov, 5 metrov in potem s tisto anteno gor dal, so že vedeli ljudje, da se nekaj dogaja. Ja, jaz, ko sem na radio prišel, v bistvu od začetka, ko sem bil, je bil še v Franci Koritniku, je tudi on je večinoma imel ta vzdrževanje tudi. No. Potem sem pa počas, ko jaz sem bil redno zaposlen in sem potem smo počas primo predajo naredila, me določene stvari me naučil, pomagal mi je, tako da sem jaz potem praktično vse na radio tudi vzdrževal in tudi na novo inštaliral. Ne. Tudi na 3-4 studijske mize, kompletno z vsem ožičenjem. Vse smo tu, se mi v bistvu delali, mi nismo imeli, bom rekel tako, saj fizične pomoči drugod. No, včasih od začetka, moram pohvaliti, je bil ta odnos do matične, mislim, te, do srednje hiše RTV-a, radija v bistvu Slovenija, zelo korekten, zelo so nam tudi pomagali, ker takrat ni bilo še veliko postaj, ne, in tudi so nam pomagali, tudi nekaj v tehničnem smislu, veliko pa z nasveti, z temi, tako da tisto je bilo zelo prijetno sodelovanje, pa tudi nam je bilo dobrodošlo, ker v začetka so bile vse te študijske stvari izredno drage, potem material, kar se tiče trakovi, to je bilo zelo drago, ne, en trak kupiti in potem smo velikrat iz Ljubljane dobili kakšne manjše uporabljene, pa smo za nas so bili še dober, gor so igrali stran, tudi kakšna aparatura, se spomnim, enega gramofona, ki je tašna omara, ampak to je bilo zato, ker je bil profesionalna zadeva, ne? Ampak je bilo pa tudi lušen pa z njim delati. No? Ti so nam tudi odstopili, je Ljubljana odstopila in zdaj, pri tvojem vzdrževanju me pač pomagali, da sem bil, pač vse sem se izučil za nekaj tašnega. Ne? Jaz moram reči, da tudi tista šola, ne vem, to so bile res šole, ki te je naučila za nekaj za življenje. Ne? Jaz v bistvu za diplomo sem mogel radijski sprejemnik narediti. Ne? To je bilo. In tega prakse, ne? Tega smo imeli, mi smo imeli 1/3 prakse, pa 2/3 teorije v bistvu. In si vam prišel, ni bilo problem, niti, ne vem, strojniško kakšno stvar narediti, ne samo elektroniko, si pa tako in tako mogel, ker si pač, tu si pa dubil vse osnove, pa vse podatke. In, ne vem, meni ni, največji problem je bil z rezervnim deli, ne? Recimo, dalj se je magnetofone vzdrževati, samo čiščenje pa tako, ampak zamenjava pa v tistih časih, to je bila Jugoslavija, takrat iz uvoza je v bistvu bilo, jaz se spomnim, smo dobili te revoksovne magnetofone in so potem te glave magnetofonske so se pač obrabljene in jo treba zamenjati in tu smo pa vse sorte veze iskali, ne, tudi te naši domačini, ki so kaj od zunaj delali, pa kaj po Nemčiji, pa tako so kakšno glavo, ker to je bila mehna stvar, pa prinesli. Pa smo pa že jaz tukaj zamenil, nekaj je bilo, tehnična dokumentacija smo kar imeli, tako da smo lahko, da sem malo videl, kako in kaj, in potem smo pač, ne, to je šlo. Je pa res, da sem, tako sem prej rekel, ne, jaz nisem bil samo 8 ur na radio, no, čist tako povedal. Ja, vi morate povedati, da ste bili še tudi po noči, ja, ne? Jaz sem bil, da ste imeli tako res, urejeno doma, da se, če je po noči kaj zaštekalo oziroma če je po noči kaj prenehalo. Ja. Če je bila tišina, je imel jo že potem tu doma. Tako v bistvu 24 ur na radio poslušal. Tako, ja, sploh pa takrat recimo zelo je bilo, ko smo prehajali na avtomatski program nočni, ko smo imeli po noč, ne, so se določene stvari včasih, ki je ostavljala, pa je bilo tišina in potem, sploh pa pri snopu, ne, tisti, ko je pa snop lofil, sem pa sploh se trudil, da je bilo to in sem pač si doma en tašen senzorček naredil, radio Trbovljam izkus, pač v zadnji igro in kukar je bilo več kot, recimo, ne vem, nekaj sem nastavil od pol minuta ali pa minuto tišina, mi je tam nekaj začel piskati, ne, in potem sem vedel in potem sem tukaj hitro letel v avto pa dolj, da sem videl, ker takrat je bilo nekaj narobe, ne. In žena je bila navdušena. Ja, no, tukaj moram povedati, da družina mi je zelo ob stran stala, zelo so mi pomagali tudi tako, ker jaz 71. leta, ko sem prišel dol, redno se zaposlil na radio, so bile potem naprej tiste enormne količine teh čestitk, mi smo od tega praktično živeli. Ob nedeljah. Ob nedeljah in na te svetnike Jožefovo, pa tašno naprej, to jaz vem, tudi jaz imam gut, recimo takrat, pa takrat sem bil najdalje v službi. Ne vem, smo začeli v Benih, pa 7. v 8. zvečer smo še kar to vrteli, no, in
In, obstaja takrat... znana zgodba, da je žena Olga in sin, sinova oba, ja. Sta malcev prinašala. Ja, ali pa kosilo. Ne? Pa sem pa, ampak kako, to je bilo zanimivo, kako sem ta kosilo potem pojedel. Ne? Ker, od začetka ni bilo še veliko posnetka ne? In dosti šlo v živo. Potem smo tako te čestitke vrteli, da smo v bistvu tekst posneli. Tekst za čestitke smo posneli, da tem špikeri ni bilo treba dol moderatorji biti. Ne? Jaz sem pa mogel. In pa smo tekst si zavrtil z magnetofona, glasba. Plošča je šla pa v živo. Ne? No, v bistvu si tekst zavrtil ploščo, sem šel dve, tri žlice, vojedo spet nazaj, da sem drugo lahko naslavil. No. Najbolje je bilo, če ste zavrteli revirsko. Ja, Alte Kamaraden je bil poek, smo ga že živel vrteli od začetka, ja. Je bilo to tisto prepovedan, tisti je bil, mislim, da 6 minut, ali pa kaj ta še ne. Revirska pa je najst. Sedaj pošteno. Revirska je pa zdaj noveša, pol zasavcu misliš, tisto je bilo. Zasavcu, ja, tisti, ja. Tista je pa bila. Tisti je bila pa 11 minut, tako. Pa venček, ne, to smo vedeli na pamet, to je bilo kar enih 10 tašnih komadov, raznih venčkov, od Brendija, vem, da je tudi bil kakšen venček, tašen dolg, ne, da če si... ampak to je bilo takrat, ko smo uživo, ne, pol, vse pol smo počasto vse začeli snemati, pa je bilo to malo drugače, potem smo vse snemali na trake, pol so pa računalniki prišli pa, pa sploh, ne, tako da... Ja, Renata, tvoje predhodnike, no, bom rekla... Manco od Cvirk, Bogdana Baroviča tudi legendarnega urednika ne, Aleša Guliča, Vojko Krasnik Povše. Smo videli še nekateri s tistimi nagrami, ne, ogromnimi snemalnimi napravami, bom rekla, hoditi in po cesti na tiskovne in tako Milana naprej. Vidica. Ja, tudi Milana Vidica, ja. Seveda. Ampak tebe, Renata, pa zdaj z eno mejhno pripravico, ne? Zdaj, ja. Tudi jaz sem še hodila. Sicer moram reči, da v Sevnici še, no. Spominjam se, ko sem bila še v Ljubljani in sem imela boršo, pa torbico za vas teden, pa še tisto Amiga. Ne Amiga je bil računalnik. Ne Amiga, ampak Omni, ne... Ne bom se spomnila, kako so se... Uhar, tako. In tam smo še, sem morala tudi še napeljati trak in potem stisniti dva gumba. In spomnim se, da sem je enkrat zatajil ta uhar ravno v času, ko sem delala intervju z žensko, pred katero sem imela tremo, ker je ženska, ki jo še danes... Zelo, zelo občudujem, to je bila Josipa Lisac. In ravno takrat mi je zatajil uhar. Skoraj sem se požrla, ampak pol intervjuja sva posneli, no, tako da, dobro. Ja, danes je pa zadeva takšna, približno. Je priročna. Seveda. Te seveda. Kdaj pustila na cedilu, kakšna baterije? Bom rekla, da žal večkrat kot uhar. Res. Potem smo imeli na radiju, sem še delala na kasetofon, Taškam, ja. Smo imeli takšne manjše kasetofone. To so bile zadeve, ki so bile takrat veliko bolj zanesljive kot danes, ko je to resnično digitalna tehnologija, super, priročna, krasna, ampak ne vem, to bo jo že bolj povedal, jaz imam občutek, da je tudi zvok, recimo zuharja z kasetofona, bil bistveno boljši, bistveno bolj čist, bistveno bolj radijski, lepše smo posneli kot z teh malih zadev. Ja, seveda so priročne, imam jo v torbici, še vedno, ne? Še vedno ga imam v torbici, lahko posnamem kadarkoli, ni mi potrebno nositi sabo, tudi če grem nekam, kjer ni namen, da bom nekaj snemala, pa najdem nekaj zanimivega in dam seveda s torbe ven in posnamem. To prej ni bilo mogoče, prej si moral namensko vzeti to, bo nekaj kil, težko. Ja, kar je bil, ja. Ja. Ampak bistveno bolj zanesljive, ja. Mene je takrat recimo pri Josipi pustila na cedilu, zato ker sem menda imela po moje takšno tremo, da tistega traku sploh nisem prav napeljala. Ne? Ja. Ja, to je bil problem. Ne? Zdaj, trak je bil, to sta bila dva koluta in zdaj, če je slučajno, ki je nazaj vrtela, preveč odvrtela, je tukaj dojel, z tega desnega padu in je bilo treba potem na nov napeljati in tam si mogel kar prav, ja. Ne? Da je bilo tudi na pravi stravni glave, trak prav obrnjen in pa tako naprej. Medtem, ko predle si rekla za te naprave novejše, ne? Ja, to je zdaj,
krivda ali pa digitalizacija. Ne? Ta nova stvar dela z digitalno tehniko, ne? To se pomeni, da analogni glas pretvarja v digitalne pakete in jih potem to snema. Ne? In to so te pretvorbe, ki je potem, bom rekel, tudi glas mal pokvar, mal nekatere določene frekvence, pa tašno tudi izreže, ni vse tako kot je. Tist, ki je bil pa na traki, pa analogno. Ne? Tudi recimo še do zdaj, tuk let, je edini medij glasbeni, ki je, bom rekel, najbolj zanesljiv in ki je izproban, da ima najdaljšo življenjsko dobo, je trak. Ne? Tudi recimo osrednja hiša, to je vse še na traku spravljeno. Tisti je v analogni tehniki, ni bilo nobenih pretvorb, ampak tako kot je glas, se je samo jačal in se potem smo na magnetni trak gor posnel. In te trakovi, se pravim, po tukih letih, 10, 20, 30 let, kar za CD je pa tu nevedno upa trditi, da bo še ostal recimo po 10 ali pa 20 letih, da se bo še zvok tako predvajal, kakor je v resnici bil. Medtem ko te trakovi, pa zato pa ima tudi, če gledamo recimo Ljubljana ali pa radio, te glasbeni arhiv, kot vrtijo, ne vem, tukaj stare te pesmi, pa je še, bom rekel, zvok. Dober, on je, pač malo slabši je zaradi tega, ker takrat pač tehnika še ni bilo, ne vem, kakšni mikrofoni niso bili, ampak je pa glas takšen, kot je. In pri trakih tudi recimo ni, ne vem, kakšen posebno treba, ne vem, okolje, da se te trakovi spravijo, mora biti pač suho in te trakovi se morajo tudi pol na vsake tuk let malo prevrteti, da se ne prekupira, tako, da se ne prekupira, ne, da pravimo prisluh, ne pride, ne, iz tega. Zdaj, v zadnjih tednih smo bili tisti, ki se več, bom rekla, gibljamo okrog delavskega doma, priče čuda teh stvari z radija, kum je končalo v kontejnerju. Jože Nagra, v začetku, ne, takrat leta 65, to samo eni tej zloženki, bom rekla, v 25-letnici radija našla, je bilo 18 gramofonskih plošč na radiju, arhivu. 2500 long play, tam leta 90, 4000 malih plošč, 200 kaset, 430 minutnih magnetofonskih trakov in 50.000 posnetkov skladb, a ne? Ves ta, reka, čudovit glasbeni arhiv, kje je končal? Ste ga kaj rešili, ga je kaj muzej vzel, kje? Zdaj ne vem, jaz ne vem, zdaj me ni, pač, ker sem že v penziji, ne vem, kakšnih informacij od tega ni, po mojih informacijah, večino tega arhiva se pač lastniki so pač se je spravili nekam, ne, tukaj na radi v Trbovljih ni tega več. Mene bolj skrbi, mislim, ne bolj me skrbi, bolj hudumlje za posnetke zasavskih skupin, ker zdaj smo se že vsega dotekli radio oddaja kot radijska postaja, na terenu smo bili vse posod. Ogromno enih zborov, revij, godb, vsakoletne godbene, vse to smo mi posneli, to smo imeli vse arhivirano. Mi smo, recimo, ker pač sem tudi zraven takrat bil, oziroma sem celo jaz to izvedel, mi smo imeli študijo nad odrom delovskega doma in smo imeli potem z enih 15 linijskih kablov dol potegljenih, za mikrofone in kadarkoli, ki je bilo, mi smo dali samo mikrofone, nastavili v študijo, smo snemali in vse to se je spravili. Zabavne skupine, meni najbolj ostaja v spominu, ste spomnili, kako smo veter, verjemi mi, en komad je bil, ki je Wolfant je špilo in kako smo z sam magnetofoni, dva, tri magnetofone, en eho naredili, odmevno sobo, smo kar sobo porabili, mikrofon, zvočnik in smo dobili odmev in jaz tudi poješče smo ta posnetek sem poslušal, takrat arhiviran je bil dobro v arhivu, vse skupaj. Ni bil tuk slab, glede na tisto tehniko, kakršna je bila, takrat smo nadeli. Ne? Pa ogromno teh radijskih iger, ampak to so bile igre, ki so bile prav radijsko narejene. Ne? Tukaj je bil, pomagali so nam te gledališniki centra. Ne? Tehnično smo mi pač nadeli in ogromno njih efektov. Jaz se glih spomnim s tem uharjam, sem hodil recimo včasih okolj, ker je bil pač v scenariji, kakšen pesek, sem šel pesek posnet, pa tako da smo vse vključili noter. Pol en zanimiv so bili tale prahometri, ne? Takrat tu smo pred tabom, nek se ti prišla prahometri, to so bila na humoristično oddaje. Mislim, da jih je Jože Čibejo bil kaj avtor pa tako naprej in tudi zležanist. In tudi mi smo se nasmejali. Tukaj se človek nazaj spomne, ki je en tašen
kolektiv res, ni bil vsak kolektiv redno zaposlenih, vsi honorarci, to smo bili kot res in kadar so nas je 5-6 spravili, pa da smo to zvečer recimo snemali, to je bilo sloh pri teh prahometru enega smeha, pa je še kjer kakšen kiks na mikrofonu naredil, pa tako, da te stvari in to je bilo vse na trakih posnet. Zdaj, res ne vem, no, kje je ta, če se je tukaj obdržali, ker jaz mislim, da to bi bilo prav, da bi se nekam tukaj spravili, ali v muzeja, kaj, ker tu so Slavčki, Zarja, tudi začetka, tu smo se otroške zvore, te, ne vem, ogromno tega smo mi posneli, no, in tu je le zasavska dediščina, ne, tukaj se ustanovili, ne vem, mogoče tistih že, tudi, ki so tam peli, že tudi na svet ni več, ne, ampak tu so še tam posnetke, ko, ne vem, zdaj ne vem, imaš ti informacije, ampak jaz... Mislim, da nekaj tega materiala je v muzeju oziroma bo v muzeju kakorkoli, ampak moram reči, da tudi jaz čisto detaljnih informacij nimam. Vem pa, da se je pač spravilo vse skupaj nekam v Ljubljano, normalno seveda. Lastnik ima pravico, ne? Ja, zdaj je bilo tega ja. Tam tako. Pet. Renata, še eno vprašanje imam. Včasih se je tam pred radijom KUM zadnje dvorišče delavskega doma, tam so se ustavljali recimo črna limuzina, ne? Potem so not varnostniki sedeli, tisti pomembni gostje, eminentni gostje so odhajali na radio, gor na postajo dajati intervjuje. Ne? Si ti to doživljala? Kako? Kako je bilo čakati jih tam v studiju? Ne? Ker vsi novinari, ki smo bili na terenu, bo nekaj smo malo po stran gledali, ma zdaj bo šli pa spet na radio, kaj smo mi tukaj zdaj drugo razredni? No, ja, seveda, vsekakor je bil na nek način dogodek. Jaz se spominjam, ko je pokojni predsednik Janez Drnovšek prišel, takrat je bila ta skupna mreža, o kateri je govoril Jože, to so tiste tedenske, ne snopi po noči, ampak tedensko oziroma mesečne. Mi smo imeli skupno mrežo teh radijskih postaj in enkrat na mesec ob četrtkih je vsaka postaja gostila nekoga drugega, predsednika države, predsednika državnega zbora, državnega sveta in mislim, da varuha človekovih pravic. Takrat smo imeli štiri, ti štirje so se izmenjavali, enkrat so bili v Trbovljah, enkrat na Jesenicah, enkrat na Radio Robin, kakorkoli, ne. No in ko je preden je prišel predsednik Drnovšek, jaz sem bila ravno tam uživo na programu in sta bila varnostnika čisto nervozna, res nervozna in sta komaj čakala, da jaz zaključim oddajo uživo. Imeli smo osrednjo informativno oddajo uživo, da bosta pregledala, ker mi smo imeli tam zavese, za katerimi so bili vsi ti trakovi skriti in to in tudi zaradi seveda zvoka, akustika, da sta pregledala vse tam zadaj in potem sem jaz odšla v eno pisarno in me vpraša varnostnik, kaj pa ta omara jo lahko odprete, prosim, pa sem rekla, ne, nimam ključa, ker tam je bil pa arhiv računovodstva, ne, in potem on, lahko dobite, pa sem se malo pošalila, pa sem rekla, veste, sej, nismo nikogar skrili notri, ampak sploh ni bil za šalo. In potem je tako daleč pripeljalo, da sem dejansko morala urediti in dobiti tisti ključ, da je odklenil tisto malo omarco in res ugotovil, da nobenega ni bilo. Medtem ko predsednik Drnovšek je bil pa čisto nekaj drugega. On pa preprost, z nikakršnim strahom in tako. Spominjam se recimo tudi, ko sem takrat je bil minister, čakala, imela sem jaz pogovor z Igorjem Bavčarjem. In sem tako čakala tam zunaj, kdaj bo prišel, seveda sem mu vse razložila, ker naenkrat mi zazvoni mobilni telefon in pravi nekdo, Igor tle, kje zdaj ti? Ne? Tako. In potem jaz, kater Igor? Tako po domače me je naslovil, ne? Pa kje si? Pa nisva se nikoli še prej videla sploh. Ne? Tle kljukam in nihče ne odpre. Je bil pa na drugi strani, tam, kjer je kino. In seveda tam dopoldne ni bilo odprto. In jaz potem, kater Igor? Ne vem, kdo... Ja, Bavčar, ne? Pa tako, mislim, ja, ti ljudje, sej sama zelo dobro, veš, sej si imela konec konca še več upravka z njimi kot jaz. So. Ampak brez mikrofona. Ja, so preprosti, večinom. Res je. No. Ja. Jože, koliko si bil ti, recimo, priča v vseh teh letih na radiju kakšne cenzure oziroma kakšnih omejitev?
Leko, ne? Aleš, Leko ja. Gulič je menda kar tukaj, bom rekla, bil en mejnik. On je prvi, ki si je drznil, bom rekla, takrat v tistih še dokaj, ne? Pa ne, bom rekla, svinčenih, socialističnih ja. Časih zavrtet. Mislim, da je zavrtil Ave Marijo. Potem Laibach je pripeljil, ne? Nekak... Koliko je bilo čutiti, recimo, kakšnega pritiska teh občinskih, a ne, oblasti? Vi ste bili takrat smo bili last začetka, smo bili financirani od občine tudi. Tako, SZDL. SZDL. Potem so pa bili, takrat, no, ko so SZDL, ne, postali, moram, ne vem, pohvaliti, takrat se je prvič govoril, da so vsi trije SZDL, to se pravi Zagorje, Hrastnik, Interbol, nekje bili kao, ne vem, ali pokrovitelj, ali vas bili radi. To je prvič, da se je Zasavje kot takšno poenotil v eni stvari, no, da je bilo. Ampak škoda, da v takrat, od tizga ni šlo naprej, ne, da bi ta radio res zasavski bil, tudi ostal potem v Zasavju. Kar se tiče same cenzure, kaj pa jaz, ne vem, v začetka, ne vem, ena posebna cenzura ni bilo, saj glasbene ne, moram pa reči, da smo se pa zelo izogibali predvajanju nemških skladb. Ne vem, ampak tu, tudi ne vem, če je bila posebej... Iz ideoloških razlogov, verjetno. Ja, ne vem, niti ni bila posebej direktiva, da bi, ne vem, eden rekel, zdaj pa ne smete tega vrteti, ne. Bil je, velik problem je bilo pa Alte Kameraden, vem od začetka, tu zavrteti to ploščo, no, čeprav niso, ne vem, kako tudi če se je zavrtela, ni bilo hodla. No, sej, recimo, tam po vojni, tiče, ja. Tudi po vojni 91, da se spominjam, recimo, smo se povsod malo izogibali vrtenja tiste stroge ja. Srbske muzike, kot je Ribla Čorba in tako ampak naprej. Sploh po izjavi Bore Đorđevića ja. In tako. Že se mi zdi sam bolj izpijetete do poslušalcev. Cenzura, samo cenzura, ja. Ni bilo, da bi nekje dirigirano bilo. Bolj zaradi čustev poslušalcev na nek tako. Način, mislim, ne? Ja, to je spet eden ja. Tist, ker mi smo se hvatili poslušalcem približati. Ne? In mi smo ogromno slovenske glasbe vrteli. Ne samo zato, ker smo bila regionalna s posebnim pomenom, ki je pač moramo tukaj in tukaj procentov imeti. Ne, mi smo zelo radi. Sam žal jo ni bilo tukaj velik, ne, te glasbe, ampak mi smo slovensko res iskali in če se je dali, tudi če smo kjerkoli dobili in zato smo tudi bili veseli teh naših slovenskih pevcev, recimo, in tudi posluh smo naleteli, ki smo začeli predstavljati, recimo, v vizi do njihovih skladb in vsak je prišel nam kot gost, nam je pol tudi CD pustil. Ne? In tukaj smo mi ogromno te slovenske glasbe imeli in mi smo ogromno slovenske glasbe vrteli. Cenzura, mogoče samo dogodek je, ampak bom rekel, to je tašna cenzura. Mi smo kmalu začeli ta radio čisto v živo, tudi s poslušalci preko telefona. No? In tam smo res neki imeli, se je obstajale, so določene tehnične rešitve, že sicer so bile drage, da se je ta glas zamknil. Ne? In, ampak tukaj smo dejansko pa mi malo, oziroma jaz sem eksperimentiral in sem naredil na tašno zanko, da smo pač, ko smo po telefoni se pogovarjali, je trak, je bilo tam nekaj metrov traka, ki je šel po enih koleščkih in je v bistvu za nam 10-15 sekundno zakasnitev je šel v tem v eter. Ne? Tako da v bistvu smo mi, ampak bom rekel, tu ni bila cenzura, bolj smo mislili, da ne bi dobili kakšnega tašnega človeka, da bi kaj, ne vem, zelo preveč, jeznega poslušalca, jezno, ne vem, kakšne grde besede, prekinil. Ne, da bi kaj tašnega bilo. In v bistvu eden je potem tam na začetku poslušal, ne, in potem si jemo 10 sekund časa, če ni bilo, si ga potem, recimo, lahko tis ga zaprl. No, ampak to je bilo, to se spomnim jaz, to je bil trak, kolečka so mi gor v tehnični šol nekaj nadine na tašno ploščo, so daj pa se in tu se je vrtel in si prav videl tam, ki je bil trak skup z njim, aha, zdaj pa še manj, ko bo sem prišel, zdaj moram pa mirkati, ga moram pa vendar. No, to je, kar se tiče tudi cenzura. Medtem, kot da bi pa res imel, ne vem, direktiva, tule pa se ne... Tudi mislim, da je vsega skup, da je prišla, ampak to je pa z Heli Donald skuta, go enkrat in dvakrat mogoče prišla za ne. Pa ne vem zdaj, kaj je bilo v zadnje, da je pa bilo, da ne dva, tri komada, ampak ja, avtorska prvica mislim, da je bil problem. No. To je še najbolj uradna zadeva, ki je prišla, da se recimo določena skladba ne sme javno predvajati. Ampak tu so imeli ene konflikte z avtorji oziroma ali je tu kopiranje bilo, ne, recimo, da je bil tuji avtor, pa je potem Slovenc podpisal, ne vem, nekaj je bilo uradno, smo dobili pač v teh diskografskih hiš, mogoče na dva, tri dopisa, da, tu, da smo izločili tiste, da pa sam drugih tašnih cenzur se pa ni. No, Renata, koliko si jih pa ti odrezala, bom rekla?
ali pa omejila ali pa zazankala. Ker sem bila pa že tudi priča, da so ljudje, ki so sicer samozavestno ne, nastopali na tiskovni pred mikrofonom, pa mrknili, ne, zablokirali. Ja, veliko krat se je to zgodilo. Ne. Sploh recimo ljudje, ki so prej zelo, zelo sproščeno se pogovarjali in tako naprej, so potem zmrznili. Ne. Ampak tako rečemo, ne sem, ni pa bilo, mislim, vsak se je potem nekako sprostil, potem smo mu razložili, da mikrofon pravzaprav ni noben bavbav, sploh če snemamo, da bomo mi to potem vse popravili, vse zmontirali. Ne. Ja, še vedno, recimo, no, zdaj je bistveno lažja ta montaža, to montažo smo tudi sedaj upravljali same novinarke, ki je recimo prej nismo. Ne. Zdaj na računalniku preprosto označiš, pritisneš tipko delete in lahko resnično izbrišeš čisto vse. Od jecanja do vzdihljajev, do cmokljanja, res vse. Včasih je bilo pa to veliko težje. Meni fenomenalno, ko sem začela delati na radiju, je bilo ravno to, kako so tehniki fizično rezali trak. Dejansko zrezal trak in zrezal besedo. Samo vdih. In po, ja, ali pa samo vdih. In potem zlepil s posebnim lepilom. To je pa res bilo, ker tam, če si pa odrezal, si pa odrezal. Ne? To je bilo, v bistvu je bilo to, dokler nismo uharje dobili, ki si že prej omenila uharje. Ne? To so bili te reportažni za teren, ki so sicer malo manjši od nagre, tudi malo lažji. Ne? Tisti uhari so imeli zelo točna tipka in je recimo zelo hiter, ni bilo nobenih zakasnitev in se je dal na uharja, se je dal recimo na uharju si nastavil, tisto besedo si je spustil in si je na drug magnetofon posnel in se je dal to zelo fajn zmontiral. No, pred tistim, ko pa nismo uharje dobili, pa če je bil kdo problematičen, ne, zdaj, tako kot ti rekla, vdiha glih nismo popravljali, ne, ker tist bi bilo malo preveč razrezan trak, ampak smo pa, montaža je v bistvu potekala tako, da si enostavno posnel tistih 5 minut na trak, potem si pa ta trak še enkrat preposlušal in tam, ki je bilo zven, si ga označil, stašen bel svinčnik smo imeli, kot na kreda je bila, si zarisal, ne vem, pol metra, to je 9 centimetrov, ker, ja, na minuto, ne, se je vrtil tist in si izrezal, ne vem, 10 sekund ali pa 15, cel stavka ali pa kaj tašnega, ne? Ali pa, pa je pa problem počasih, ki je rekel, zdaj pa tist, kar sem na koncu povedal, da je od spredi. Mislim, veliko dela je bilo, ne? Ker tudi te montaže, vse se da, takrat se je da, zdaj se sploh da, vse se da popraviti, ne? Ampak če človek preračuna, časovno je problem, ne? Nimaš več neomejeno, nimaš časa, da šti tu delo. Ne? In zdaj, če tudi zdaj v novejših, tudi če ste z računalnikem delali, ampak recimo en posnetek, 5 minut, pa da je bil zelo slab sogovornik, da je mu veliko teh ejo, pa to si pa eno uro tu delo, ne? To, ni šlo tu hiter. Včasih se je recimo sploh, tudi sedaj še vedno se je zgodilo, če si enostavno si imel čas voljo, ne? Če si z nekega 12-minutnega posnetka res striktno rezal te oje in vse te stvari, si včasih zrezal tudi po 5-6 minut, če verjameš ali pridobil, ne. Koliko polovica. Imamo ljudje teh mašin, ne. In jaz moram reči, da sem se zelo velikokrat res kar potrudila pri teh mojih sogovornikih, ki so mogoče imeli malo več teh težav, pa je mi nekdo, pa ga res ne bom imenovala, enkrat rekel, joj, kaj si pa naredila, sem poslušal, in sem poslušal in sem rekel, a sem to res jaz? Ne? Kako dobro govorim ja. In nastopam. In ja, je rekel, jaz sem prav rojen govornik. Ne? Ja, sam viš, če lahko jaz nekaj dodam, mene pa gli zdaj, recimo v pokoju, pa imaš malo časa, pa malo več pa poslušaš, pa nisi direktno tam, me pa izredno modijo določene montaže, ker se zdaj gre vse na minute, na sekunde se to reže in mora biti tu kratki. Recimo pri enem normalnem poročilu informacijo podano, da se ti vdihi, vdihi režejo ven, mene to izredno moč. To ni naravni govor. Človek eno besedo izreče in ima vmes nekaj, da bo drugo rekel. In tam se pa glih tist, glih kukaj Renata rekel, se lahko vse zrežene računalniki, mene to moč. In tudi za poslušati, meni ni, ne, to. Mi smo, recimo, tudi jaz, ko sem še dol bil, če so bili vdihi, zelo moteč. Tudi pri samem vdihu je bilo veliko bolj pametno, da si ga sam znižil, ni vojsko, zdaj, recimo, z računalnikom, ne, da si ga znižil, ne bilo,
Ampak je na kratko rekel in je bil tudi za poslušati je bilo lepš, ne? Zdaj tudi počasih priporočili. Sam to je zdaj tukaj, je vse ta borba s časom, ne? In mora tista poročila ne smejo biti, ne vem, daljša kot dve minutke in potem se tu vse prav secka, se tako čisto se zreže in neko bi govoril robot oziroma računalnik. Ja, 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 zelo bi ni, ni normalnega tega govora, ne? In to včasih je motečno, če pretiravam. Tu pa tehnika omogoča, ne? Ker je zdaj pač tukaj enostavno z računalnika zmontirati, da ni problemov. Ampak radio itak, ne, bom neka do pojava tega interneta, ja. Je veljal za pravico in dolžnost biti prvi. A ne? Ne vem, naravna nesreča, prvi bo radio. Ko se pelješ v avto, težko bo šel na internet, ja. Lažje ja. Gumb zasučeš, poslušaš radio. Renata, si kdaj zamudila kakšno zadevo, pa nisi bila prva. Oh ja, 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 seveda, ja, absolutno. In seveda, si popravila se je napako, rekla. Poglej, jaz moram reči, ne, da s tabo, s Carmen, z vsemi, z Matejo, skratka, z zasavskimi novinarji, nismo, vsaj jaz nisem nikoli in obkoli občutila, pa tudi prej ne v Posavju, tega tekmovalnega duha. Imela sem to srečo, da sem večino časa svoje radijske karijere delala v nekih, pod nekimi normalnimi, z nekimi normalnimi človeškimi odnosi, kjer res nismo tekmovali. Kjer, se veš, nismo tekmovali, joj, zdaj moramo pa mi polono na vsak način prehiteti, absolutno ne, ni bilo tega tekmovalnega duha, mi smo si vedno podajali informacije, smo sodelovali, tako da res nismo niti bili obremenjeni s tem. Ja, seveda, normalno, radio, ko je bila poplava, ko je bila nesreča, normalno je bil prvi, ker si malo težje ti prva, ki izideš naslednji dan, a ne? Ampak ne vem, če si pa ti neko pomembno informacijo izvedela, pa ja, super. In nihče ni utrujal, težil zaradi tega, ker si bila pač ti prva. Ni bilo te borbe, moram reči, da ja, na nek način se strinjam, da radio, kot radio, neke prave radijske konkurence tukaj v Zasavju ni imel in zato nam tudi ni bilo potrebno delovati na ta način, da bi res morali, tako kot gledaš v ameriških filmih, teči in se stepsti s kakšnim kolegom, da boš res prvi dobil tisto izjavo. Tako da ja, ne, ne, nismo bili s tem tako zelo obremenjeni. Ne, in seveda, marsikaj smo zamudile. Ja, tri smo bile, ne, in pokrivale smo kar široko območje od v tistih res najboljših časih, od Litije, preko Laškega, do Sevnice, vse te občine in seveda čisto vse pa res nisi mogel prvi izvedeti. Pa jaz bi dodal mogoče sam to, ne pa tehnične možnosti so. Ne? Zdaj, če gledamo malo nazaj, dobro, zdaj je že televizija pa tako naprej, ampak to je radio, ki so enkrat prišli te mobiteli kljub temu, da so bili vajka, pa kaj, ne? Recimo, sam postopek, da je šlo tu v eter, pomeni, da so poslušalci tu zvedeli, je bil tu mogoče lahko par sekund. Zdaj, če je bil tist na določenem terenu, on je sam na radio poklical, na radio smo pač odprli, je šlo na oddajniku in šlo ven. In tukaj ni nič umestnikov, ne? Recimo, tako verjetno imaš pri časopisu, pa tiskanje, pa tako naprej. In to je šlo, mislim, tukaj je pozitivno, tukaj je bilo zdaj sam, kuk hiter bo kjer ali na terenu, ali pa kje se je tu naredil, pa kuk ima kje, recimo, do tistega dogodka ali pa tam ne, ne, no, ob teh na naravnih nesrečah, in absolutno smo bili, prvi in so to vedeli ja. Poslušalci, ne, da prvo informacijo, kje je zaprta cesta, kje je potegnil plaz in tako naprej bodo izvedeli na radio. Tudi ta reportažna avto, ne, smo imeli. Mi smo takrat, se spomnim, Iskra, mislim, da so ga, smo ta mobitel, ne, tu so bili mobitel, tu je bil velik kot tule, ne, z kako mi je v rok držal, tista škatla, da je šla na to avto, ampak to je bilo fajn, ne, smo se vozili s poklicov in pred si, mislim, ker tu so pa bili ti dogodki, ne, recimo tudi, če se je kjer na cesta, pa kjer dogel in kamerkoli se je kjer novina, ali kjer z avtomobilom, pelo, enostavno sam ustavil, poklical, pa je šel eter, ne, mislim, tu smo mi hiter glasbo, smo prekinili, odvisno, koliko je bila, recimo, pomembna zadeva, zdaj, če je bilo, smo rekli, počakaj še dve minute, da je tale komat odvrti, pa greš pa v eter, ne, in ta tehnična možnost so bile, ne, tudi, zdaj se malo, tudi za te televizije, recimo, pa to je le tudi preko satelitu, koleg delajo, imajo podobne možnosti, ne, ampak, Skype. Ja, ja, preko. Ampak, Renata, zdaj, če zavrtimo, ne, krog,
zdaj tehnične možnosti, radio, kum še vedno ima vse. Ampak ravno danes mislim, da se je zgodilo, s komunale so hotel poslušalcem, ljudem v Trbovlah, jih opozoriti na to, da voda v enem delu ni pitna. Ne? In so naleteli na oviro. Ni bilo mogoče takoj tega javiti in v program plasirati. Ja. Kaj zdaj? Stvari so ja, drugačne. Ne? Seveda, sedaj je ta del programa posnet. Ne vem, odkrito povedano, ne vem. Ja, čez vikende bo to pač malo drugače, ko bodo tam sodelavci in tako naprej. Sedaj pa res ne vem. Res ne vem, kako, ampak jaz iskreno upam, da se bodo seveda rešile tudi te stvari, da bodo nekako pomislili tudi na to in da kadar bodo prišle te izredne situacije, pa čeprav upam, da jih bo čim manj ali pa sploh ne, da bodo vendarle rešili, ja, seveda je pa nekoliko težje. Sedaj to, sedaj tam ni prisoten človek, sploh v popodanskem času, ni tehnika, ni novinarja, ni spikerja med tednom in ja, težje. Težje je to. To smo tam, smo prej omenjali, ne? Tako kot je bilo. Hitrost dostopa ja. Prej, ki sem jaz govoril, mobitel je šel v ete, ne? Zdaj je pa preveč v mestniku, ne? Zdaj pa ti ne prijaš direktno do oddajnika, ne? Ti moraš zdaj poklicati, potem gre to v Ljubljano, pa se mora še posneti se tudi, da ti. In tukaj so zakasnitve. Tega direktnega obveščanja, recimo hitra reakcija, ni drugač kot živim radijom. Živo radio pa pomeni, da si stalno živ, da se dejansko dogaja to v telem trenutku, nič ni posnetega, nič tam pred mikrofonom, mm-hmm. ti pokličeš tistega moderatorja, mu poveš tule, prosim, pove in gre takoj lahko ven, ne? To je prednost. No, za marsikoga seveda je bila že urgentna situacija, poslušalci so imeli svoje prioritete, ne? Za marsikoga je bila urgentna situacija, če mu je ušel papagaj ali se strgal pes, ne? Seveda, to je bila pomembna informacija, ki smo jo mi lahko takoj objavili in zelo veliko teh ljubljenčkov je prišlo nazaj. Seveda, to bo sedaj nekoliko težje, ampak se pravim, upam, da jim bo uspelo rešiti. Jaz se res želim vse najboljše temu radiju. Jože, v arhivih piše, da se je tam leta 65 začelo reka, v eni malo večji sobi ta radio, lokalna radijska postaja Trbovlje, z dvema napravama, ne, in z dvema gramofonoma, dvema magnetofonoma ja. Zdaj, po 50-ih letih, prihodnje leto, leta 2015 ja. Bo, 50 bi bilo 50, ja. Bo 50 let, bomo pa skoraj v istih gabaritih. Si kdaj pričakoval pravzaprav ta nekakr padec, a ne? Ne, nisem pričakoval tega, zato ker ravno sem prej tudi omenil, recimo, kako je ta radio napovedoval iz tistih dvakrat na teden po eno uro, pa pol dve ure, pa skuz, pa do 24 ur, pa glede na razporožljivo tehniko, tudi ni preveč draga ta tehnika, recimo, kaj se da zdaj narediti, da bi lahko radio 24 ur delal, ne. Tega sigurno nisem pričakoval in jaz mislim, da je tako, ne vem, ko razmišljaš, ne, ne vem, en sistem v elektroniki imamo sinusoido in je v bistvu tako, ne, radio je 65, ga je začel gor, je prišel do vrha in bom rekel, tam vsaj za mene ali pa tako naprej je bilo tam okoli 2000, od tam 91 po samo osvojitvi, pa tam naprej najlepša radijska leta, 24 ur smo prišli, na kum smo prišli, kolektiv je bil, mislim, izreden, ne vem, homogen, zastopili smo se, nebenega rivalstva ni bilo, meni še zdaj ostanejo v spominu vsakoletni, mislim, mi smo rekli izlet v hribe, ampak tako kot sindikalni izlet, ampak to je bil izlet v hribe z družinami, kompletno smo šli z vsemi in to je bilo 2 dni ali pa 3 dni smo šli kam in ta vzdušje, to je te prav vzdušje potem v radio, to smo, ne vem, poleg smo prišli recimo v ponedeljkovo službo, to smo s Tašnem Jelanom delali, to, ne vem, ni bilo v ospredju denar, mislim, ta plača, ne vem, motivacija je bila res in tudi zastopili smo se in
Jaz, ko gledam malo nazaj, jaz ne bi nikoli tukaj planin tega videl. No, pa tudi na morju smo bili, pa tako naprej. Naše preventive, mi smo imeli tako imenovane team buildinge že zdavnaj, ko se sploh še ni videlo, kaj je team building. Ne? In tudi nismo rekli, da je to team building, ampak preprosto preventiva od četrtka do nedelje. Smo šli skupaj na morje. Ja, in tu je takšen vzdušje naredil, ne vem, no, tukaj sploh ni bilo vprašanje kar raznih grupacij, da so, ne vem, tehnike za sebe, pa novinari za sebe, administracije za tebe. Tega sploh mi nismo poznali. Tu smo bili tudi, recimo, v kolektivu, tista kavica zjutri, ki smo prišli, ne vem, pol urce, ampak to ni bila kavica, to smo se vse zmenili, ti zdaj šel, pa jaz kajala. Tista potašna delovna, ampak je bilo od kofeti, ampak tisto je tukaj pomembno bilo, ne vem, da ni odtehtal, če tiste pol ure v bistvu nismo fizično, ne vem, kaj delali, pa ne vem, goa, ampak smo se pa pogovarjali in smo bili bolj konstruktivni in šlo pol, druge zadeve so šle prej, ne, in jaz tudi, moram priznati nekaj, pa tudi no, več svoje duše smo dajali v 2010 sem šel v penzijo, ne. Niso bili več takšne stvari, ko so enkrat radio prodal, ko je bil drugi lastnik, so se te stvari začele tukaj malo krhati, ne, in da bi jaz šel, ne vem, 2005 mogoče v penzijo, meni bi bilo izredno hudo. Tako mi je bilo tudi hudo, ko sem šel, ne, jela 35 let sem bil na radio in mislim, vsaka stvar, ki jo pogledaš, v bistvu veš, kako se delo, kaj sem pa tako naprej bil, ampak pol, se pravim, tam na 2010 se je pa že začel, pa se je začel že tukaj šparati z denarjem, vse je bilo nehiter časovno, ni bilo več tistega te pravega vzdušja. Zato pa moja leta, ne vem, res tist, smo bili, ne vem, tašno lepi spomini so. No? In takrat, mislim, sploh nisi pomislil, da bi zamenil delovno mesto ali pa karkoli, ne mislil ti ni prišel. No? Tako da... Zato je Renata prišla in ni odšla. Dokler ni bila prisiljena. Ja, ja, no vse pravim. Zdaj sem se pač odločila tako, ker čisto zaradi družinskih zadev ali pa malo morda pa tudi nostalgije. Zaradi... Ja, nostalgije na vsak način. Ja, bom odkrito povedala, da ja, raje se vozim v Sevnico, pravzaprav delam na terenu, rajo moje domače kraje kot v Ljubljano, čeprav sem si kot najstnica strašno zaželela živeti v Ljubljani, danes pa niti podrazno. In, si odkrila ja. Prestolnico Trbovlje. Ja, ja. Renata Žnidar, neka še vedno novinarka, kolegica, hvala, ker si prišla v studio televizije Trbovlje. Hvala tebi, da bi ti, da bi ti svinčnik vse tako dobro služil, ne, kot ti je mikrofon. Jože Naglav, tebi pa želim zelo, zelo mirno dobo, a ne, in uživanje v pokoju. Hvala lepa. Spoštovani gledalci, dragi gledalke, nocojšnja gosta sta bila Jože Naglav, dolgoletni prvi tehnik na radiju KUM in Renata Žnidar, dobro znani glas radija KUM novinarka. Hvala, ker ste nas spremljali. Lahko noč.